Dobro, Živja. Lepo zove, Nata. Ena preprosta uganka danes za tebe. Kot vedno je preprosta. Ja. Imava tole plastenko z valjastim spodnjim in nekoliko bolj zapletenim zgornjim delom. Tvoja naloga pa bo izračunati njen volumen, pri tem pa si lahko pomagaš s temle šiviljskim metom. Izvoli. Prav volumen. Prav volumen, tako. Glede na to, da si mi dal šiviljski meter, je dobro, da začnem nekaj meriti. Ja, nekaj bi bilo treba izmeriti, to zagotovo, ja. Recimo začnem z obsegom te plastenke, to je 36 cm in pol. Ja, in če tole malce preračunava, to je 2 PR, je tista formulca, bi dobila nekje okoli 6 cm pol mer, oziroma, če malce zaokrožujemo, ploščina spodnega dela oziroma dna je tam okoli 100 kvadratnih centimetrov. Pa dajva ta del preskočiti in predlagam, da se posvetiva nadaljnjim razmislekom. No, glede na to, kar si zdaj ti izračunal, bi znala nadaljevati tako, da izmerim pa višino tega valja z tega dela, recimo do tukaj. To pa je recimo 14 centimetrov, 15 centimetrov. 15 centimetrov, tako, to je 1500 kubičnih centimetrov ima ta spodnji valjasti del, no in sedaj pa nadaljujva proti zgornjemu, bolj zapletenemu delu, kaj pa tukaj? No, na ta zgornji zapleteni del pa ne znam nadaljevati. Ja, mogoče kakšna ocena ali niti ne? Ne, ne. Niti ocene, ok, prav. Pa ti dam en namig, opaziš, da plastenka ni prazna verjetno. To opazim, ampak pravzaprav še vedno ne vem, kaj naj s tem naredim. Recimo, lahko bi kam kaj odtočila, izmerila. Čeprav izmerim lahko tudi z metrom. Ja, lahko izmeriš z metrom, koliko je tekočine v tej plastenki. Pa te kar prosim, dejva to narediti. No, če izmeriva pa višino tekočine, pa sva recimo na 14 cm. Tako, to je 1400 kubičnih centimetrov tekočine v plastenki. Težavo pa imava, da ne veva, koliko je preostalega dela, koliko je zraka v tej. Res je. In tega ne znava izmeriti, oziroma ne znava, ker je ta zrak ujet v zgornji zapleteni del. Ampak temu ni nujno tako, če plastenko obrneva okoli. Znaš sedaj izračunati, koliko je zraka v plastenki? Ja, to pa lahko zmerim, to pa je 6 cm, Uroš. Tako, to je 600 kubičnih centimetrov zraka in 1400 kubičnih centimetrov tekočine, da volumen te plastenke, ki je enak 2000 kubičnih centimetrov oziroma 2 litra, kar pa bi lahko tudi vedela, namreč to je klasična plastenka za destilirano vodo. Uroš, hvala lepa za zelo zanimivo uganko. Ni za kaj.